Nekateri so redni udeleženci, drugi so na gripovem tednu prvič. Prihajajo iz občin celotne jugovzhodne Slovenije. Najrajši vozim štirikolesniki, pa raftam, pa supam, pa naprimer tudi rotmangrajske igre. Si kaj novega preizkusil letos? Streljanje z zračno pištolo. Kako je bilo? Dober. Ti je šlo? Ne glih, ampak je pa zabavno. Všeč mi je, ker imamo ves čas različne stvari, štirikolesniki, paintball, te zadeve. Se vse skozi nekaj dogaja? Ja, ves čas. Je kdaj dolg čas vmes? Skoraj nikoli. Tudi letos so pripravili prek 20 športnih in drugih dejavnosti v 6 terminih. Posameznega se udeleži približno 100 otrok od 4. do 14. leta, za katera skrbi 25 mentorjev. Jaz ta termin imam najstarejšo skupino, tako da mi imamo ogromno različnih stvari, se pravi, veliko časa se držujemo na vodi, zato ker je zdaj le vroče. Otroci so super fejst, ampak na konc tedna pridemo kar precej zmatreni tudi mi sami domov. Tako kot kar oni velikih zaspi v kombijih. V spredju je namreč vselej obilo gibanja v naravi. Nudimo pa v bistvu vse od minigolfa, tenisa, odbojke, na mivki, potem grajskih iger, streljamo zračno puško, igramo nogomet, danes bomo šli tudi v Klevevš, se kopat, pa tudi na Krko. Kjer za zabavo poskrbijo supanjem, raftanjem in vožnjo s kajaki. Za otroke pa pripravijo tudi druge dejavnosti, tako da nima obiščejo gasilce, ter se preizkusijo v kuhanju in peki. Ne manjka niti glasbe. Teden sklenejo s piknikom.